Na kmetijah se večkrat odločajo pridelano sadje in zelenjavo prodati kar doma. Tako tudi pri Čemasovih iz Bele krajine. Kar je tudi večina se tako naredi, ne? Ostane pa tudi nekatere stvari, ki so tudi viški, ne? In pa to probamo prodati, ne? Recimo najrajši vrtcem, šolam. Ne? Letos je ostalo zelo dosti krompira. Na Dolenjskem, v Posavju in Beli krajini je več kot 200 ekoloških kmetij, želeli pa bi jih še več, pravijo na novomeškem kmetijsko-gozdarskem zavodu. Glede na to, kot kmetije poznamo, vidimo, da ima marsikatera kmetija možnost za uspešno preusmeritev v ekološko pridelavo, če ne v celoti, pa vsaj delno. Čeprav imajo viške, se kmetije na javna naročila ne odzovejo, ker ne vedo, ali bodo lahko zadostile potrebam naročnika. In to je ena od težav, pravi Vesna Palk. Pri javnih zavodih pa je največja težava denar. A pri živilih se ne išče nujno najcenejšega ponudnika, pač pa živilo z najugodnejšim razmerjem med kakovostjo in ceno. Da razpišejo na način, da se lahko pač prijavijo tudi za živili, ki so sezonske narave, ne? In seveda za merilo ne izberejo najnižjo ceno. V tujini si pomagajo sploh pri javnih zavodih s subvencijami ekološke prehrane in na ta način pravzaprav zagotavljajo to hrano v same javne ustanove. Imeli smo tudi eno javno naročilo z osnovno šolo Brežice in smo dobro sodelovali, tako da smo bili zadovoljni. Če je interes z ene in druge strani, se da, še dodaja Bogovičeva.